pogače, recimo jaz, ker sem več v sirarni, jutraj zaprl v sirarne, se priprav za sirjejne ali pa za izdelava jogurtov, velike pomivanja, čiščenja, priprave izdelkov za prodajo, pa sledi pa še ti izdelka, verjetno vsem najbolj tak hrt je pa birokracija, te je pa ogromno skuseč. O kakšni birokraciji govorimo? Pisati je treba, recimo zdaj v sirarni, normalno, da je treba pisati razne evidence, koliko mlika se predela, v kjer izdelk, da je sledljivost zagotovljena, da lahko takoj ugotovimo, če bi se bilo narobe, kjer izdelk je kam, kjera trgovina so, je pa tu varno vse za potrošnice, da se pa se razmira.